Dobrodošli nazaj pri četrtem koraku. Torej prvi trije smo šli čez, torej prvi identifikacija trenutnega stanja, potem drugi korak iskanje priložnosti za izboljšanje stanja, tretji korak je iskanje sprožiteljev stresa z vidika načina, kako funkcioniramo v življenju in zdaj četrti korak, ki pa je tukaj ključni, ki dejansko se dotakne našega mišljenja, našega razmišljanja, pa je korak, da razumevanje, da stres zmeraj vedno pride od znotraj navzven, kar pomeni, da stres v bistvu nastane takrat v tisti sekundi, ko mi na nekaj pomislimo, ko mi neko vrednost nečemu damo, ki se nam v zunanjem svetu zgodi. No in ta korak je seveda meni najljubši, ker tukaj dejansko je ključ, ki lahko odklene vse naše tegobe in neke stresne napete trenutke v življenju, če zelo nekako ponotranjimo to razumevanje tega principa, torej to so trije principi delovanja človekove izkušnje in človekovega življenja sploh, ki pa vsebujejo princip misli, princip zavedanja in pa princip uma. Kar pomeni nakratko, torej vsi ljudje razmišljamo, ne moremo sploh razmišljati, torej misli konstantno prihajajo, 60 tisoč misli približno na dan imamo, ker misel je energija, ki je konstantna. Je pa tudi za misel značilno to, da je variabilna, to pomeni, da se je vsebina lahko spreminja. In če tega se zavedamo, lahko zelo dobro in kvalitetno vplivamo na to, kako dejansko doživljamo svoje življenje in kakšno izkušnjo si bomo naredili glede na to, kar dobivamo od zunanjega sveta. Torej, zavedanje seveda, da nikoli ne pride stres iz odzunaj v nas kar noter, torej, če neka oseba nam nekaj reče, ki nam je neprijetno, to ne pomeni, da je ta oseba kar zdaj nas nekako že povzročila v nas stres, ne, je ona stresa za nas, temveč smo mi pomislili v tisti stotinki sekunde na nekaj, kar je on nam rekel, kar nam ni pasalo ali pa nas je, ne vem, rečemo, smo postali jezni, zamišljeni karkoli, smo nekaj začutili in smo se počutili napete. Torej, naša misel je sproducirala naše občutke. Druga zadeva, to zavedanje, torej, da se tega zavedamo, da to sami počnemo v svojih glavah in tretja zadeva, ki pa poganja celo kolesje vsega skupaj, je pa ta naš um, ki je v bistvu dejansko projektor vsega, kar se v naših možganih dogaja. Tako da malo več si bomo v tem pogledali tudi na tej delavnici 11. aprila, kako dejansko lahko s tem zavedanjem in ponotranjenjem tega, da v bistvu celo življenje je ena sama izkušnja naših misli in da imamo moč in načine, da lahko te misli tudi upravljamo in jih usmerjamo v boljšo smer. Ok, to je to. Četrti korak, torej razumevanje, da stres zmeraj nastane od znotraj navzven. Torej iz naše misli pride občutek in potem se navzven nekako odzovemo. In se vidimo zdaj, da se vabim še k zadnjemu.